Danes vam pripravljamo eno posebno zadevo, namreč predstavil vam bom enega izmed, bomo rekli, najbolj razvpitih ekstremnih športnikov v tem delu Slovenije, gospoda, ki vse ne bolje, da tudi vse sam pove. Z nami je gospod Silvo Vnuk. Dobar dan, gospod Vnuk. Vnuk. Aha, ja, pardon, torej Silvo Vnuk, ne? Torej, gospod Silvo Vnuk, vi ste ekstremni športnik. Ja. No in kaj počnete? V bistvu zdaj vemo, Martin Strele recimo plava, potem Ravlje teče in tako naprej. Ja, ne, jaz, vse to je tudi fora, kaj oni delajo, ne, samo jaz delam to, kaj more več, jaz delam sam, ne. Tak sem, sami? Ja, tako vem, maja sem en teden osmerca vozil po Blejskem jezeru, gor pa dol, vse sem je videli, sam, ne. Sam, ker ja, torej vi, sam. Vi ste samostojni, bi lahko rekli. Sam, ja, mislim, ja? Ker glej, tako se pa daš take aventure, moš biti sam pa odvisno od sebe, pa to jaz nisem rad. Dva sta v navezi, on je prejšnji dan pil na rejna, pa ko ba greta dol, zakaj? Če jaz pijem, grem jaz dol, pa gotovo, pa fertek, mislim, ni tu zdaj nekaj. Ha, no recimo, če bi lahko, imate kar nekaj dejansko dosežkov, ki pa so vsi bili doseženi samostojno, ne, Silvo Vnuk. Ja, no, jaz bom zdaj, jaz sem zato tu, ne, to ste pa zabili povedati, ker bom konc septembra bom, ker zdaj september, nogometni mesec. Ja, to je res, ja. Tekme kvalifikacijske, konc septembra bom v Ljudskem vrtu odigrajo ne tekmo sam proti Realu, ne. Madrida, ja. Proti Realu. Ja, sem s tem, da bom sam na igrišču, ne, na menga, ne bom niti on iz Madrida, niti mojih soigralcev, ampak bom igral 90 minut, ne, proti njim, ne. Zelo zanimivo, gospod Silvo Vnuk, brez stopnine bo. Ja, dobro, torej nekaj reklame lahko naredimo, gospod Silvo, bo, kaj ste tudi še dosegli? Dres, pa to posod, ja, ja, kako ste v bistvu, gospod Silvo, sploh začeli? To nas recimo zanima, da ste prišli na idejo, da bi vi bili samostojni ekstremni športnik. Ja, to ne, ne, to pa ne, možeš priti na idejo. To v tebi je, no, ta gen, to zdaj ni tak, zdaj, če bi se vi spomnili, grem samo smrca vozit, veto bi se spolamali tako, da bi se en teden tam unrešovali so tih vesel, pa to ne bre bez, da bi vas žal, ampak to moraš imeti v sebi, no, ne. Jaz sem leto pa pol, ko je mama malo stran pogledala, ko je imela vozek, ko sem ven skočil vozek potisno, da je dobanih 30 km na uro, pa sem se not vrgal nazaj in tak sem se jaz pol z vozekom sam vozil. Mati me je samo dala vozek, me vrgla noter, pa čez 2 uri sem bil nazaj. No, ko sem bil star 2 leti, sem začel sam v park hoditi. V parku mar se kaj vidiš, ne? In to je 2 leti, kaj sem v park hodil, 4. leta, je tudi me v meni nekaj tote biološke spremembe prineslo. Že, in tako da, ker vse sam delam, sem si pri 4 tudi sam bom pomagal. Pri slabih 6 letih sem si sam tudi eno zrihto, že? Pa sem probal, kak je, če si ne, sam pomagaš, pa sem videl, da je konec isti. No, pri 8 pa... je stari prišel domov, foter, pa začel ga lamiti, ki je krožna žaga, sem pa tebe. Tebe gor prišel, pa živim, imam po masade, fertik. Te pa me je tako gledal. Sami sre... ste si jo, ker Silva? Pri 8 letih, pa še ne. Ker sem pol v mansardi že, glih se spomnim, da sem imel cele roke uničene, ker sem keramiko delal kopalnice, ko sem 8 let sem nam praznoval. No, glih sem fugiral, ko je mati prišla gor s torto. Tak je pač to pošlo dalje, ne, mislim. Ja, ne morem verjeti, gospod Silvo, vnuk, samostojni, ekstremni športnik, to je... Sem sebe že vse no. To porihtal, krok te, pri 10 sem se spustil v tudi malo med mesare, ko sem čul, da bo stara mati imela kao kolije naslednjo soboto, sem jaz šel v petek, svijo vun zvabo za klav, kri spustil, av slezo, poharo, narejo kašnice, krvavice, vse, tako da zjutraj, ko so mesar pa oni prišli, so samo že lahko vajdli, ki jih že videli klobase. Vse probavali, ono se imate, sam se snarjal sam. Ne morem verjeti. Vam povem tak, boljše sam, ga se niti drla, ni? No, gospod Silvo, zanima me še, recimo, na kateri svoj dosežek samostojnega, ekstremnega športnika ste najbolj ponosni, v bistvu. Ja, no, jaz nekih razlik ne bi delal, jaz najbolj odmevn, te sem bil tudi v cajtingih, totih avstrijskih, vse posod je to, to sem bil star, ne, to je bilo zdaj nazaj, pred par leti, ja, to nisem bil niti ne mlad, šel sem v Kidsville, tam so mi pokazali, ki to ta smuk proga je, ne. Sem šel tam v eno toti, ko imajo avstrijski, toti lokalni smučarski klub, sem vzal tote vratce, not na piko. Se gori dol spustil pa celo progo, ga smuk žgal, ne. Mislim, sem mogel vedeti, beš bek, pazi, ono, guža, bila nedelja, bila to, eni 4-5 sem na baso, samo sem prišel. Kids bilo sami, ja, doba samo ne, ne morem verjeti, ja, ja, ne samo verjavim. Jaz vam povem, isto tak, ker po spominu, vse gledaš 10 krat, pa veš, kako moraš zakoličiti, vse ni problema, mislim zakoličiti. Jaz sem si toliko dal, da pri tisti brzini, da sem bil, ki lahko grem, da ne kakaj dreje podr, ne. Ene 4 sem na base, potem še v cetnih je bil. Ravno ni dreves, ne? Ja, so, ne? Hvala lepa, gospod Silvo Vnuk, to je bila še ena resnica, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.